Spoštovane dame, lepo pozdravljene. Sem Martin Lisec z inštituta stopinje.si. Vabim vas, da se udeležite mojih predavanj na prvem festivalu Femme Feminité. Na prvem bomo govorili o tem, kako nam logoterapija pomaga k večji kakovosti v osebnem in v poslovnem življenju. Na drugem pa se bomo spraševali, kaj je pravzaprav tisto najdragocenejše, kar vas dela ženstvene. Se vidimo 27. in 28. marca v Cankarjevem domu na festivalu Femme Feminité. In ne pozabite, življenje ni nekaj, ampak priložnost za nekaj.